težko grem spat in ne pripravim stvari za naslednje jutro. Mami me graja, ker sem vedno pozna in vse odlašam na zadnji trenutek. Ampak, ko je pa zjutraj postelja tako topla in rada še malo poležim. Zato se mi zgodi, da za zajtrk nimam časa in sabo vzamem kos kruha. Se dogaja tudi vam, da zamujate? Jaz se moram res popraviti, ker to ni prav nič po zgledu moje krstne zavetnice. Veste, imam najboljšo krstno zavetnico na svetu. A vi sploh veste, kdo je to krstni zavetnik? To je svetnik, ki te ščiti, varuje in ti da zgled na poti življenja. Po njemu pa imaš seveda tudi svoje ime. Danes sem prišla k vam zato, da vam povem o svoji krstni zavetnici, ki se je rodila davnega leta 1837, ko na svetu še ni bilo niti moje prababice. Moji zavetnici je ime Marija Dominika Mazzarello in meni je ime Mirjam. Marija Dominika se je rodila v Italiji, to je naša sosednja država. Bila je prvi otrok očeta Jožeta in mame Magdalene. Za njo pa je prišlo še 12 bratcev in sestric. A si predstavljate, kako veliko je to? Če bi hotel vsak imeti svojo sobo, bi morali živeti v gradu. Ne, Marija Dominika ni živela v gradu, ampak na preprosti kmetiji, v vasi, ki se imenuje Valaponaska. Bila je pogumna, delovna, vedno dobre volje, včasih pa je tudi kaj ušpičila. Svetnica pa ni postala zato, ker se je dobro znašla, ampak ker je imela rada Jezusa in je zelo rada pomagala svojim staršem, ter skrbela za mlajše bratce in sestrice. Ko je odrasla, je bila prva, ki je rekla, grem jaz k dekletom, ki so tolikokrat bile brez prave družbe in so dneve preživljale same. Zanje je pripravila oratorij skozi vse leto. To je bilo dogodivščin. Ste tudi vi pripravljeni na letošnje dogodivščine? Ja. A res? Ja. Pa če neš ne slišim, a ste pripravljeni na letošnje dogodivščine? Ja. Potem pa gremo v Morneze. Sem jaz, gradim družinico. Ja, tudi Marija Dominika jo je gradila. Bi radi videli kako? Pa poglejmo, kako je bilo tisti dan, ko je v hiši dišalo po polenti. Marija Dominika, Felicita Niko, večera je pripravljena, pridete? Že grem! Mami, daj ga meni. Pa pazi, kako ga primeš. Bom, brez skrbi. Hitro pripravite mizo za večer. Pa bom jaz. Niko, ti pa mi prinesi nekaj polen, da bo poločje stalo toplo v hiši. Kje pa je Joško? Zomr. Kaj pa spet dela, pokliči ga noter, naj hitro pride za njega. Nisi roko, povej kakšne imaš. Nekaj, no. Kaj se pa spet dogaja? Daj pa dovolj! Joško, hitro se mu opraviči. Oprosti. Daj pa za mizo, večerek je pravljen. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Gospod, blagoslavi te jedi, ki jih bomo prejeli. Po Kristusu našem Gospodu. Amen. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu. Amen. Očeta in Sina in Svetega Duha.
Jutri nas čaka trgatev. Ker je trta bogato obrodila, nam bodo na pomoč prihiteli tudi sosedje in ljudje iz vasi. Dobro, tako bomo veliko hitreje vse postorili. Res je, vendar, Marija Dominika, že zdaj te prosim, da ne hitiš preveč. Vem, da rada delaš in si pri tem urna, vendar, če te bodo ljudje težko dohajali, se bodo še prestrašili in odšli. Ne skrbi, oče, pozorna bom tudi na druge. A mogoče veš, če pride tudi prijateljica Petronila? Pride, pride. Zdaj pa si razdelimo delo. Jaz bom trgala grozdje z Marijo Dominiko. No, ti sladko snedec, kaj boš pa ti jutri delal? Jaz bom pojedel grozdje. Pa ti, Joško? Zdaj, ko sem pojedel polento, bom nosil brento. Jaz bom pripravila malico za vse. Zdaj je pa že čas, da pospravimo in se odpočijemo za jutrišnji dan. Res je, jutri nas čaka naporen dan. Bogu hvala za današnji dan. Ti, kakšen blažen mir je nastal po celi hiši, pa menda že ne spijo. Mislim, da ne. Že cel teden opažam, da se nekaj dogaja. Pojdiva jih pogledat. Je Maša. Zjutraj. Ja, Maša je zjutraj. Gospod župnik pa na sobi k večerni molitvi. Zakaj pa ne gremo v vas? Jezus nas ne bo slišal tako daleč. Predaleč je do vasi in oči že. Seveda nas bo slišal, čeprav smo daleč. In tudi tebe bo slišal, čeprav si bil danes malce poreden. Tukaj so. Že nekaj dni opazujem, da kar izginete ob tej uri. Zdaj so vas pa dobila. In kaj delate v tej podstrešni sobi? Skupaj molimo. Oče, poglej, kako lepo se vidijo tukaj. Pridete zraven? To je bila velika skrivnost, ki je postala del vse družine. Vsak večer so se skupaj zahvalili Bogu za preživeti dan. Ali imate tudi vi v vaši družini kakšno svojo skrivnost? Dobro premislite. Preden pa se poslovim, imam za vas prav posebno nalogo. Danes zvečer pojdete zgodaj spat, ker bo jutri potrebno zgodaj zjutraj vstati. Se vidimo!